Nebuli for some presentation. Not presenting as a review. Sempa Zvonko Perlić iz Celja, član Šentjurskega kluba Literato. Gospa Ivanka, toliko sem čustveno prizadet, predvsem še zato, ker so pesmi, ki sem jih slišal nocoj, seveda pa se bom seznanil z vašo knjigo v celoti, se me dotaknili več, kot sem mislil. In verjetno se me bodo dotaknile še. Kajti v meni se je zbudil spomin na mamo, mojo mamo Julijo iz Lipe nad Planino, ki mi je pripovedovala, kako je tudi ona ljubila bršljan. In kako je tudi nam vsem otrokom, tudi meni, bršljan predstavila kot najljubšo rastlino, preprosto, a takšno, iz katere se da razbrati marsikaj. Bršljan je bil ob vratih, v hiši. Bršljan je nosila in krasila oltar pri Svetem križu. Krasila je tri križe pod Svetim križem. Krasila je božično drevo in vse okrog tega. In začutil sem, da je morda tudi v meni zrastlo veselje do bršljana. In da bom tudi jaz poiskal kaj takega, kar bo prišlo na dan iz mene in kar v meni že dolgo živi. Hvala, gospa Ivanka, čestitke za vse to, kar ste doslej napravili. In veliko poguma vam želim v prihodnje pri ustvarjanju vaših bodočih del. Hvala lepa.